Lepo vas pozdravljam vse skupaj v Kazinski dvorani na okrogli mizi, ki jo skupaj pripravljamo. Civilno-družbena pobuda Resnica in sočutje, spletni portal časnik.si, Socialna akademija in pa Radio Ognišče na temo, kako povrniti dostojanstvo nepokopanim mrtvim. Po zadnjih podatkih Inštituta za novejšo zgodovino je število žrtev Slovencev med in po drugi svetovni vojni 99.832. Od tega naj bi bilo 14.885 nepokopanih. V to številko pa niso všteti tudi vsi tujci, vojni ujetniki, civilisti, hrvaške, srbske, bosanske, albanske, nemške in italijanske narodnosti. Žrtve množičnih pobojev so bile usmrčene po večini brez obsodb. Pisni podatki o kraju usmrtitve posamičnih žrtev z imenom in priimkom praviloma niso znani. Po dosedanjih podatkih Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je bilo dosedaj evidentiranih približno 600 prikritih grobišč. Številna ta grobišča še vedno čakajo na postopek odkrivanja in evidentiranja. Na vprašanja povezana z dostojnim pokopom mrtvih bodo danes spregovorili gospa Ljudmila Novak, predsednica Nove Slovenije, ki je predlagateljica novega zakona, zatem doktorica, dvojna doktorica Verena Perko, arheologinja in muzeologinja, vršilka dolžnosti direktorice direktorata za kulturno dediščino na Ministrstvu za kulturo, dr. Mitja Ferenc, zgodovinar, ki se posveča predvsem novejši slovenski zgodovini, in pa Peter Sušnik, predsednik Nove slovenske zaveze. Torej, konec preteklega leta je stranka Nova Slovenija poslala poslanskim skupinam in zainteresirani javnosti v javno razpravo predlog zakona o dostojnem pokopu, s katerim želijo narediti korak naprej v odkrivanju in razumevanju naše polpretekle zgodovine. Po vaših besedah, gospa Ljudmila Novak, je pokop mrtvih temeljno civilizacijsko načelo in vsak človek ima pravico do dostojnega pokopa, do groba in spomina. Lahko na kratko za začetek opišete, zakaj ste se odločili za pripravo tega zakona in za vložitev oziroma tudi zdaj za usklajevanje v parlamentu. Najprej lep pozdrav vsem skupaj in hvala za povabilo oziroma za organizacijo to okrogle mize, da bomo tukaj lahko vsi skupaj pojasnili, zakaj pravzaprav smo se odločili za vložitev tega zakona in kakšna je vsebina tega zakona in kaj želimo z njim doseči. Lansko leto spomladi, enkrat na izvršilnem odboru stranke, smo spet razpravljali o tem, zakaj se na področju urejanja grobišč, prikritih grobišč, nič ne premakne. In danes je tukaj med nami tudi naš predsednik seniorjev, gospod Jože Jurkovič, ki je zelo čustven, čuteč, duhovn človek in je naredil en tak čustven nagovor, zakaj vendarle nič ne naredimo na tem področju, da bi pokopali, dostojno pokopali naše mrtve. In takrat smo se zavezali, da kar je v naših močeh, bomo poskušali nekaj narediti in zato smo se najprej lotili novelacije zakona o vojnih grobiščih. Sestavili smo neko ožjo skupino ljudi, ki na teh področjih že delajo ali so delali in smo skušali obstoječi zakon izboljšati. Potem smo pa ta predlog izboljšav poslali na različne naslove, med drugim tudi Komisiji Republike Slovenije za reševanje vprašanj prikritih grobišč. No in prav od tam smo dobili odgovor gospoda doktorja Mitje Ferenca in pa gospoda Pavleta Jamnika.
Oglasila sta se v naši poslanski skupini in sta rekla, da to, kar smo mi izboljšali, kar smo menili, da je boljše sedaj, da to ne rešuje tistih problemov, ki jih je potrebno rešiti in s katerimi se komisija za ta grobišča dejansko srečuje. Povedala sta, kje so problemi in tudi nakazala pot rešitve. In tako sta naši dve pravnici skupaj po predlogih s tema dvema strokovnjakoma in pa tudi na podlagi primerjalne študije z drugimi državami napisali nov zakon. Potem smo se večkrat o tem pogovarjali, ga dodelovali, če tako rečem, in na koncu smo ga poslali vsem poslanskim skupinam. Tako da zdaj potekajo pogovori usklajevanja tudi z drugimi organizacijami, tudi z Novo slovensko zavezo smo se srečali, tudi Zvezo borcev, s komisijo. Zelo sem zadovoljna, da je ta komisija s tem predlaganim zakonom zadovoljna in pravi, da je to prava pot, pravi način. Največ pomislekov, ki pa jih je bilo strani drugih strani ali pa drugih strank, je pa bilo v tem, da že imamo obstoječi zakon, ki vse probleme rešuje in ne potrebujemo novega zakona. Vi se že kar nekaj časa aktivno posvečate raziskovanju novejše slovenske zgodovine, zlasti tudi vprašanju, ki je povezano s prikritimi grobišči. Zakaj menite torej, da je nov zakon potreben? Takole bi rekel, zakon o vojnih grobiščih, ki je nastal 12 let po nastanku slovenske države in je bil v usklajevanju od leta 1998 do 2003, je nastal v času in na podlagi izkušenj iz 70-ih, 80-ih let, na podlagi zakona o grobiščih in grobovih borcev, o zakona o pokopaliških zavezniških armat in v bistvu skoraj da v ničemer ali pa v zelo majhni meri se je dotikal te naše problematike, prikritih grobišč. In 12 let po uveljavitvi tega zakona smo se v komisiji vse skozi srečevali z problemi, kako v praksi urejate prikrita grobišča, kajti zakon o vojnih grobiščih iz 2003 tega skoraj da ne omogoča. Ali pa predstavlja toliko težav na terenu, toliko nedvoumnosti, toliko nedoslednosti, da se izgublja ogromno energije pri iskanju poti, kako grobišče evidentirati, označiti, opraviti analize. Naj samo za primerjavo povem, torej leta 2003, ko je zakon nastal, seveda takrat nismo bili soočeni z tako množico grobišč, da bi bila vsa evidentirana. Takrat se po Sloveniji še niti ni raziskovalo posameznih grobišč, ni bilo možnosti za to. Šele na podlagi izkušenj, ki jih je komisija dobila v letih 2006, 2007, 2008, ko je lahko delovala vse do odkritja Hude jame, smo lahko ne samo popisovali, evidentirali na podlagi enotne metodologije, ampak tudi na terenu preiskovali posamezna grobišča. 152 grobišč je bilo raziskanih. Takrat smo se lotili tudi posameznih prekopov, izkopov, tudi DNK analiz. V obdobju 3 let se je ugotovilo, da se marsikaj da in smo tudi vzpostavili neko metodologijo. Vendar ta metodologija nima pravne veljave. Zato smo poskušali to metodologijo, način evidentiranja, registra, sondiranja, prekopov, DNK analiza torej vključiti v zakon, ki ga je pripravila Nova Slovenija in ki bi po našem mnenju v veliki meri omogočal torej delo na tem terenu, predvsem pa prisilil v nekem smislu resorni organ, to je Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve ter enake možnosti, da bi delalo tisto, kar je po zakonu dolžno. Kajti, in še en stavek za zaključek povem, če zakon o vojnih grobiščih ureja vsa grobišča po imenu, torej ne ureja te naše problematike o
prikritih grobiščih. Šele ko bodo ta prikrita grobišča označena v naravi, ko bodo postavljena spominska znamenja, ko bodo vrnjena v javni spomin, šele takrat bodo izenačena z ostalimi tovrstnimi grobišči prve vojne in druge vojne in takrat je lahko šele možen enak status, oziroma enako urejanje, enako vzdrževanje. Dokler pa v naravi ta grobišča niso označena, raziskana, so pa podrejena in niso v enakem statusu kot ostala grobišča. Hvala lepa. Doktorica Verena Perko, kako pa vi, kot na eni strani arheologinja, na drugi strani muzealka, gledate na to problematiko? Ja, jaz sem se pravzaprav najprej s tem soočila res kot arheologinja, ko sem imela priložnost spremljati kolege, ki so se srečevali s to problematiko. Videla sem seveda tudi stvari, ki so prihajale recimo v naše depoje, ostanke teh ljudi in moram reči, da ko smo se pogovarjali, dr. Ferenc je krasno povedal, da z tega vidika jaz nimam kaj dodati. Rekla, da pravzaprav odpiram vse tisto, kar bo omogočilo, da se za neko znanstveno metodologijo in pravijo arheologi in jaz tem tukaj seveda verjamem, recimo dr. Andrej Gasparja, poudarja pa tudi drugi, da pač arheološke raziskave lahko dajo mnogo boljše rezultate kot recimo antropološke na samem začetku, kar pa ne pomeni, da bi zdaj to izključevali, ampak se dopolnjevalo. In karkoli pomogoča, da se pride do nekega rezultata, ki smo ga dolžni kot ena civilizirana družba do teh ljudi in pa tudi do svojih zanamcev, bom rekla, da je treba podpreti. Jasno, z mojega stališča mi se zdi popolnoma jasno, da je zakon pač instrument, s katerim se bo neke stvari urejalo in da dejansko v zakonu ne more biti vse detaljno zapisano. In tudi v tem primeru se najbrž bi dalo kaj izigrati. Ampak govorim predvsem o tem, da mora omogočiti res to, kar je dr. Ferenc tudi povdaril, da se ta grobišča uredi in da se jih vrne v naš kolektivni spomin. Tukaj je tista res grozna črna luknja, in vse, kar bo temu pomagalo, pozdravljam. Tudi kot muzealka, absolutno, se tlele vemo, da so velikanski problemi hranjenja, ponovnega zakopa, nič ni tukaj dorečeno. Mal pretiravam, ampak vendar. Tako da moje osebno stališče, predvsem kot osebno stališče je vse, kar bo doprineslo, je dobrodošlo. Lepo. Gospod Sušnik, Nova slovenska zaveza je naredila ogromno delo s tem, ko je postavila številne spominske farne plošče za padle med in po drugi svetovni vojni. No, v predlogu tega zakona in pa javni polemiki, ki je sledila kasneje, pa se je nekako v javnosti ustvaril vtis, da ne delite povsem mnenja predlagateljev. Kako torej vi gledate na ta predlog zakona? Hvala za vabilo in seveda tudi za to omizje, ki mislim, da bo marsikomu uspelo na njegovi osnovi razbistriti meglo, v kateri se nahajamo. Nova slovenska zaveza je do tega predloga zakona zadržana. To seveda ne pomeni, da nasprotuje dostojnemu pokopu. Mislim, da je tako stališče, kot se je nekje poskušalo oblikovati v enem delu zlonamerne javnosti, absolutno nepravilno. Mi smo namreč prepričani, da zakon lahko pomaga tehnično urediti voljo in stanje duha v državi. Naš osnovni zadržek je, da stanje duha v državi, kakršno je trenutno, je tako, da država nima volje urediti to področje. To sta potrdila pravzaprav že dva izmed predhodnikov. Najprej gospa Novak je sama povedala, da ta osnovna iniciativa je prišla
ker se stvari ne urejajo. Potem je povedal dr. Ferenc, soočali smo se z vrsto problemov. In naše mnenje je, naredimo mi najprej razpravo o tem, ali je ta država sploh res zauzeta za to, da bo to stvar rešila. Ker sicer nam ne pomaga ne zakon, ne predpis, ne črka na papirju, ne resolucija, ne nadvlada, ne podvlada, če ne bo volje državnih organov, da izvedejo tisto, kar bo v zakonu zapisano. To je naš prvi zadržek, ker argumentacija s tem, ko bomo sprejeli novo zakonodajo, bodo stvari bolj jasne in se bodo premaknile naprej, nam ne vliva upanja na osnovi obrazložitve, ki je tukaj napisana, žal malo, premalo detaljno, zakaj nekateri, ki so z imeni in priimki že leta in leta zadolženi za to področje, stvari ne delajo. Druga stvar, ki nas tukaj pri tem zakonu moti, je, da seveda v izogib temu, da bi v monopolnem prostoru levih medijev, v monopolnem prostoru levih političnih strank, ki oblikujejo diskurs v tem prostoru, ne pogrnili na prvi stopnici, žrtvujemo kakršnokoli vsebino, ki bi opredelila, o čem sploh govorimo. Mi govorimo lahko o dveh kategorijah. Prvič o kategoriji žrtev revolucije, ki niti z besedo ni v tem predlogu omenjena, in lahko govorimo o vojaških žrtvah spopadov. Drugih kategorij tukaj ni. Če so žrtve vojaških spopadov, to ureja zakon, ki urejuje vojaška pokopališča. Žal ena stran, kljub temu, da nekateri stalno razlagajo, da je šlo za kolaborativno stran, da smo se borili kot pripadniki nemških oboroženih sil na strani domobrancev, vendar nam ne priznavajo statusa, ki nam gre po mednarodnem pravu glede vojaških grobišč in vojaških pokopališč. Na drugi strani gre pa za žrtve kaznivih dejanj, za katere seveda v tej državi nihče še ni odgovarjal, ampak na osnovi tega zakona je naš velik strah, lahko tudi kasneje potem pogledamo člene, bomo to stvar obravnavali, kakor da pravzaprav se bojimo reči bobu bob in se bojimo privesti kogarkoli pred roko pravice, ker gre za žrtve, ki so žrtve kaznivih dejanj. Celo po nekaterih interpretacijah žrtve kaznivih dejanj, genocida in množičnih pobojev, ki ne zastarajo. Ampak mi bomo to stvar zdaj na tehnični ravni urejali, zaradi tega, ker imamo probleme na področju arheologije, imamo probleme na področju evidenc, imamo probleme na področju nekaterih izdaj mrliških listov, vse skupaj je pa seveda problem volje države in naroda. In ta narod in ta država nima volje se izkopati iz barbarske svoje zgodovine in priznati, da smo necivilizirani, dokler tega ne rešimo. Če lahko samo postavim še eno podvprašanje, gospod Sušnik, vi torej se vam zdi v dani situaciji boljše, da situacija ostane takšna, kot je, se pravi na tem nivoju, kot smo zdajle? Retorično vprašanje je, če se vrnemo 25 let skoraj nazaj in pogledamo znameniti spravni dogodek v Kočevskem rogu, kot ga nekateri pojmujejo, smo kot država kaj na boljšem ali kaj na slabšem, ker je do tistega dogodka prišlo. Če forma nima vsebine, pustimo vsebino primeru, dokler ne bomo potem forme lahko res ustrezno rešili. Zato se nam zdi, 70 let so žrtve nepokopane. Ne moremo pristati na to, da bi se ponovno to področje odprlo kot ideološko sfiga v žepu rešeno, v resnici pa vsi ostanete kolaboranti, izdajalci, priznavamo vam sicer pravico do dostojnega pokopa in pogreba, to je pa tudi vse in s tem smo zgodovinsko poglavje zaključili. Zato je seveda naš odgovor na to podvprašanje, če narod ni zrel, počakajmo, da dozori. Ja. Gospa Ljudmila, torej v Sloveniji imamo že od leta 2003 torej zakon o vojnih grobiščih,
Zdaj bi šli morda čisto razčleniti, v čem recimo ta zakon ne ustreza oziroma kaj vaš zakon ureja boljše, kajti zdi se mi, da vi vendarle zagovarjate neko pot manjših korakov, kajti vprašanje je, tako kot je rekel gospod Sušnik, če bomo v dani situaciji lahko naredili tak velik korak naprej, kot ga predlaga Nova slovenska zaveza. No, jaz se v mnogih stvareh strinjam z gospodom Sušnikom, da v tej državi nimamo rešenih veliko stvari, ki jih moramo jasne definirati, priti do nekih zaključkov in šele potem je lahko neka pomiritev v narodu, ker mislim, da sprava se zgodi v srcu vsakega posameznika. Lejte, očitno zakon iz leta 2003 ne rešuje vseh problemov, kar je dr. Mitja Ferenc že prej poudaril, ker on ga mora izvajati. Ne? In zaradi tega pač, torej ena stvar, ker ni zakonskih podlag, ki bi predvidevale vse te korake, ki jih moramo narediti, ko evidentiramo grobišče, ko da pride do postopka vpisa v register, zavarovanja tistega območja in način pokopa potem posmrtnih ostankov. Vsega tega pač ni definiranega v zakonu o vojnih grobiščih, ker tisti zakon ureja vojna grobišča, ne pa prikrita grobišča. Torej, marsikatera podrobnost v tem obstoječem zakonu pač ni definirana. To je ena stvar. Zagotovo druga stvar je pa ta, da v dosedanjih oblasteh, vse v zadnjih letih, ni bilo prave volje, da bi prišlo do napredka. In če mi imamo evidentiranih okrog 600 takih prikritih grobišč in je samo eno vpisano v register, pa še to se je zgodilo v zadnjih mesecih, potem je jasno, da je nekaj narobe. Ali z zakonom, ali z izvajanjem zakona. Torej, kot sem rekla, zvedeli smo, da na ministrstvu ni volje za to, da nimajo kadrov za to, da se denar porabi za druge stvari, da ga je vedno manj. Člani komisije so pa rekli, da so oni svetovalno telo in v bistvu nimajo moči, da bi prisilili ministra in te ljudi, da bi stvari izvajali. Nimajo orodi tudi za to. In zaradi tega zdaj govorimo, na kakšen način priti do pokopa. Vse to, kar je gospod Sušnik govoril, seveda vse to tudi mora biti. Ampak mi zdaj govorimo o prikritih grobiščih in pokopu žrtev, kar je dejansko civilizacijska norma. In če hočemo do tega ta postopek izvesti, da ne bo teh grobišč vedno manj, ker bo gospod Ferenc lahko povedal, da on jih je evidentiral, pa že za marsikatero se več ne ve, kje je bilo, oziroma tam čez gradijo, razkopavajo, prekopavajo, ker to ni označeno, ker ni zapisano v register, ker ni, zaradi tega ni varovano. In če mi hočemo, da bomo ta grobišča označili, pisali, obvarovali, te degradacije, če tako rečem, ali pa uničenja, moramo to čim prej narediti, ker jih je vedno manj. Seveda bi bilo dobro, da bi to skupaj vse delali z celovito zgodovinarji, z vsem tem in na koncu rekli, zdaj smo pa dosegli napredek in spravo. Ampak kot smo že ugotavljali na začetku, pač take volje trenutno v slovenskem narodu ni. Mi pa moramo nekaj narediti, da ta grobišča uredimo. To pa, mislim, ta volja pa na nek način je izkazana. In jaz bom tako rekla, jaz si prizadevam, da bi prav za to področje bilo v proračunu tudi zagotovljena posebna postavka in tudi denar. In predsednik vlade nekako pravi, da se bo trudil to zagotoviti, seveda potrebujemo za to zakonsko podlago. Vkolikor pač ta zakon ne bo sprejet, bom jaz rekla, moramo pač se vprašati, zakaj to preprečujemo, zakaj tisti, ki bi lahko pripomogli, da bi se stvari res začele odvijati, nasprotujejo temu, mene to zelo žalosti, ker mislim, da bi lahko naredili nekaj korakov naprej, pa žal vidimo preveč ovir. Doktor Ferenc, kaj bi ta novi zakon
prinesel na eni strani žrtvam in na drugi strani svojcem žrtev. Ja, torej govorimo predvsem o žrtvah iz 4. člena zakona o vojnih grobiščih, torej grobišče žrtev vojne po vojnih usmrčenih oziroma pobitih oseb, ki, kakor govori, torej, ki so bili v nasprotju z načeli in pravili pravne države po obsodbi ali pa po izvensodnem postopku usmrčene od organov ali predstavnikov takratne oblasti na ozemlju Republike Slovenije. Takšno dikcijo ima obstoječi zakon. Torej, govorimo o grobiščih prikritih oseb, različnih narodnosti, temelje prikritost, od domobranskih, četniških, hrvaških na našem ozemlju. Ta zakon iz 2003 v ničemer ne govori, da je potrebno jih popisati, ta grobišča. V ničemer ne govori o sondažah, o raziskavah. V ničemer ne govori, da je potrebno urediti. Vam bom povedal nekaj primerov iz tega zakona, pa boste sami si ustvarili mnenje. Kot sem rekel, takrat leta 2003 DNK raziskave sploh se niso še delale v Sloveniji. Torej, ta novi predlog Nove Slovenije govori o načinu, kako je potrebno vse posmrtne ostanke poskušati osebno identificirati, da dobijo ime pa priimek in da se vrnejo, kjer je mogoče, posmrtni ostanki sorodnikov. En primer ali pa nekaj primerov vam bom povedal. Recimo, dovoljenje za izkop. Kaj obstoječi zakon predvideva? Minister, ki izda dovoljenje, mora pridobiti izjavo najožjih družinskih članov pokopanih oseb, da ne želijo prenesti ostankov v družinski grob. To je popoln nesmisel v primeru prikritih grobišč, ker ob izkopu ne vemo, kakšni bodo rezultati, kdo bo v grobišču, koliko ljudi bo, ali bo z imeni in priimki tiste informacije, ki jih imamo. Rezultati na terenu so nas večkrat presenetili. Smo prekopali grobišče, kjer smo imeli podatke o 30-40 osebah, pa se je v Arehu na Poharju našlo recimo v tistem grobišču 189 oseb. In nadaljujem. Najbolj nesmiseln, recimo, govorim zdaj samo o 27. členu obstoječega zakona, najbolj nesmiseln, recimo, tretji odstavek, ki določa, da lahko minister dovoli prekop na zahtevo družinskih članov, torej kako naj družinski člani zagotovo vedo, v katerem grobišču so njihovi svojci, le če gre za posamičen grob ali če je mogoča nedvoumna identifikacija. Torej, takšno določilo dejansko onemogoča kakršnekoli prekope, saj ne morejo domnevni svojci dokazati, da so v grobu dejansko njihovi sorodniki. Ali pa še huje, v istem členu tega zakona, zadnji odstavek tega odstavka tretjega govori, stroški nastali z izkopom ali prekopom v celoti bremenijo pobudnike, ki zahtevajo izkop ali prekop. Da enostavim, da povem, torej, v primeru prikritih grobišč je država umorila neko osebo ali osebe, jo zagrebla, zakrila sledi, vzdrževala zakritost 45 let in ko se je po spravni slovetnosti dalo neko upanje, da bodo se zadeve uredile, so ti svojci še naprej čakali na zakon. Prišel je po 12 letih, na podlagi katerega pa morajo ali bi morali te svojci dokazovati identiteto mrtvih na neki lokaciji, torej pred raziskavo, pred prekopom in še tisto, kar je najhujše, še sami plačati stroške, kot je navedeno v zakonu. Torej popolnoma skregano za pieteto in ko se v komisiji soočamo z posameznimi družinami, ki imajo probleme na takšen način, nas je sram, da smo člani vladne komisije in da ne moremo storiti nič. In v zvezi z tem naj samo povem recimo, samo še eno, da ne bom predolg, 5. člen recimo govori o posamičnih grobovih. In tako recimo kaj pove. Ta člen določa, da grobovi, v katerih so pokopane žrtve iz prikritih grobišč in za katere skrbijo sorodniki, torej domneva se, neka družina domneva, da je grob, kjer so sorodniki pokopani. In če to domneva in če skrbijo za to lokacijo, potem po zakonu o vojnih grobiščih to sploh ni vojno grobišče. Torej popoln nesmisel skregan z kakršnokoli
realnost. Torej, imamo neko evidentirano grobišče, za katerega nam povedo osebe, ki domnevajo, da so v njih pokopani sorodniki, ti ga označijo, ga obiskujo, vendar bi želeli ugotoviti, ali so dejansko noter pokopani, zagrebljeni njihovi sorodniki. Pa ne morejo, ker to ni vojno grobišče po zakonu o vojnih grobiščih. Samo en primer, to je predzadnji prekop, ki se je zgodil v Sloveniji, to je grob zakoncev Leitinger v Hočah, kjer je zelo bolan, danes že ostareli možakar, zgubil starša pri 2 letih, bil odpeljan v Vojvodino v taborišče in ko se je vrnil iz taborišča, so mu povedali, kje naj bi bil grob njihovih staršev in je skrbel, označil ta grob. In je imel težave, da je z državno birokracijo, da je sploh lahko raziskal, postavljali so mu težke, take pogoje, da so bili nenormalni, raje v njih ne bi govoril, ko je to pripovedoval oziroma ko smo mu pomagali ta grob urediti in prekopati z solzami v očeh. Ko se srečujemo na tereni s temi ljudmi, ki bi si želeli označiti, urediti grobove, poudarjam in zaključujem, me je sram, da sem v četrt stoletja po demokratičnih spremembah te države se še vedno soočam z tako neznosnimi, nepietetnimi stvari, ki jih naša država ne more urediti. Kdo je za to kriv, kaj je za to kriv, je seveda drugo vprašanje. V vsakem primeru je seveda politična volja. Bom rekel, mi mogoče zakona sploh ne bi potrebovali, če bi bila demokratična država in demokratični, če bi pri nas veljali demokratični standardi in stvari, ki so v nekaterih drugih zapadnih civilizacijah urejene. Očitno je bil ta zakon iz leta 2003 pisan zato, da se seveda ne izvaja. Gospod Sušnik, vi ste se želeli oglasiti. Ja, ta frustracija, ki jo je izjemno lepo razodel z nami dr. Ferenc, je seveda frustracija, ki jo deli večji del dobromislečega naroda. In se mi zdi, da nedvomno gre, še enkrat poudarjam, v tem zakonu za tehničen premik naprej. Gre seveda zdaj pa za vprašanje, ali je ta tehničen premik naprej vreden zanemaritve in ideološke poklapanosti, če želite, zato da ja teh nekaj tehničnih korakov naredimo v ta pravo smer, ki bi jih sicer morali po civilizacijskih normah, kot je pravilno povedal predhodnik. Naše mnenje je, da s tem samim predlogom tehničnega zakona ne bomo teh frustracij zaobšli, ker nima zakon sam po sebi končne rešitve že na vidiku. Če imamo mi jasno voljo, tudi predsednika vlade, če želite, predsednika države, da bo ta država dokončno uredila, tako kot se za civiliziran narod spodobi, da bomo vsako grobišče odkrili, se potrudili odkriti, da bomo dejanje kriminalizirali oziroma kvalificirani, da bomo sorodnike obvestili, da smo našli njihovega sorodnika, da bomo na lastne stroške te države pokopali ali v znan ali v skupen grob, potem seveda ta tehničen zakon pomeni samo to, da bomo vsakokrat odvisni od ministra za finance, ali bo dal tista sredstva na to postavko ali ne. Pa smo spet pri vprašanju, kaj lahko naredimo v tako čudno razporejeni državi. Gospod Velena? Mislim, da bi tako. Da ne boste mislili, da ta naš predlog z velikim veseljem vse stranke podpirajo. Ne, nobena stranka ga v celoti ne podpira. Danes smo imeli ravno sestanek z največjo stranko, stranko Mira Cerarja, ker meni niso verjeli, zakaj mi potrebujemo nov zakon, zakaj obstoječi ni dober. In zato sta šla z mano na sestanek tako dr. Mitja Ferenc, kot tudi Pavle Jamnik. No, ker ves čas trdijo, da obstoječi zakon je dober, oni tudi vejo, da se ni izvajal in da bomo mi z nekaj popravki lahko vse uredili, da bo potem vse v redu. Ampak po
skoraj 2-urnem pogovoru so pa prišli do tega spoznanja, da pa mogoče bi pa le bilo dobro, da bi mi ta zakon imeli, da bi se potem lahko izvajal in bi se stvari premaknile naprej. Jaz sem zelo hvaležna doktorju Ferencu in gospodu Jamniku, ker ona dva dejansko iz prve roke povesta, kje so težave in kaj je treba spremeniti. In tako da jaz se zelo trudim, da bi vendarle vse te predloge, ki so že v zakonu, da bi bilo to sprejeto. Seveda pa podpora ene največje stranke ne bo dovolj. Zato mislim, da bo tukaj odigrala izredno pomembno vlogo Nova slovenska zaveza, ker vem, da tudi SDS, ukolikor bo Nova slovenska zaveza zakon podprla, ga bo podprla tudi SDS, ukolikor ne, pa ne. Potem se pač moramo vprašati, na kakšen način bi v tem času ob takšni podpori desnim strankam lahko naredili vse to, kar pričakuje gospod Sušnik ali pa Nova slovenska zaveza, ali ni modro, da vendarle gremo naprej s tem zakonom, da se grobišča evidentirajo, popišejo, da z mrtvimi vendarle, da jih dostojno pokopljemo in potem vsa ta grobišča so vidni znaki tega, kar se je dogajalo. Če tega ne naredimo, kaj se bo dogajalo? Ni nobenega napredka, kot smo rekli, če ta grobišča se gradi, celo skrivajo kosti, ko jih najdejo, jih odpeljajo ne vem kam. Ljudje, ki še vedo, kje so nekoga umorili, umirajo, vsak dan jih je manj, zdaj je še nekaj prič, ki bi to lahko povedale. In tako lahko še čakamo mi tudi 50 let, da bomo celostno uredili to problematiko. Jaz pa mislim, da ta zakon je eno orodje, da vendarle mrtve dostojno pokopljemo, s tem pa ne pomilostimo storilcev, s tem pa mi ne pravimo, da vsi ostali postopki ne tečejo naprej, ampak prav ta ureditev, grobišč, to bojo postali priče tega, kar se je dogajalo, dokazi. Zdaj pa gospod Ferenc pravi, ja, imamo 599, kdo mu pa verjame? Mi mu verjamemo, ampak dokazov pa ni, teh grobišč ni. To so na nekem zemljevidu, drugače jih pa ni. Če bojo pa postopki stekli naprej, pa bodo označena, kosti bodo prenešene po smrtni ostanki, drugam imena bodo zapisana, kolikor bo jasno, kdo je. Tako da moramo se vprašati, ali bomo čakali, da bo slovenski narod prišel do tega spoznanja, kaj se je v resnici zgodilo, jaz ne vem, kdaj se bo to zgodilo, zdaj še gotovo ni to, ali vendarle poskušamo nekaj urediti in napredujemo v tem smislu. Doktorica Verena Perko, ja. Ja, jaz bom rekla, da meni se zdi, predvsem to, veste, govorimo nenehno, to so ti ljudje, te žrtve, te to, jaz ne dvomim o to. Ampak vendarle, šele analize, ki jih bodo opravili, natančne, ne, rekli, lahko rečemo o malo važujoče, ne, no ja, arheologi, antropologi, ampak vemo, da to so poti, ki so se jih posluževali, recimo v Srebrenici, ki so jih delali, kjer skoli je to bilo, so šle te analize skozi in šele, ko bomo natančno vedeli, koga imamo pred sabo, pravzaprav imamo tako rekoč dokumente, s čim operiramo. Do takrat pa govorimo več ali manj na pamet, pa jaz dobro vem, da je marsikaj seveda dokumentirano in tako dalje, ne? Ampak vendarle, ko gre za te stvari, mislim, da je to potrebno omogočiti čisto vse tehnikalije, ki bojo omogočile, da pridemo do nekega rezultata. Tukaj, kar bi še rada replicirala, bom rekla tako, ne, da se vedno znova Slovenci doživljamo kot nekaj edinstvenega na tem svetu, kar je po svoje seveda zelo, zelo prav. Ampak to pogledno se moramo zavedati, da takih grobišč in takih pokopov, ne, to vrstnik nimamo samo vi,
mi, ampak jih ima recimo vzhodna Evropa, jih ima celo srednja Evropa. Recimo Martin Polak, če ste gledali, ki je imel tak krasen intervju v Pogledih, ne, je napisal knjigo Kontaminirte Landschaften in on točno opisuje tudi to, kako so se vse dežele silno pravzaprav in sramovali o temu govor in kako je so bili pravzaprav proti temu, da bi se reševalo, kajti ti madeži so strahotni. Najlepše se je soočiti za zmagodvitimi obdobji svoje preteklosti, ne? Težko in grozno se je pa s tako težko zgodovino. Recimo, če gledamo samo to, kako so v Dahavem silno težko, spomladi smo bili na take ekskurzije, ne? In so nas seznali. Jaz sem bila, nisem vedela, mogoče ste drugi vedeli, ne? To so desetletni procesi ustrajnega ponavljanja enih in istih, bom rekla, in raziskav, in ponovitev, in obeležitev. In tisto, kar je resnično najpomembnejše, se mi zdi, da se razišče in da se postavi pravzaprav v prostoru pomnike. Ni spomina, brez, ni preteklosti, brez prostora. Ko se bo nam ta pokrajina, ta kontaminirte landschaften, bi rekli Nemci, ne? Zastrupljene, ne, rekla te grozne pokrajine, ko jih bomo sprejeli, bomo pravzaprav vsi mi zahtevali od naših vlad, mi smo na vse zadnje volili na telo, od naših ministrstvo, ne, da se pravzaprav stvari uredijo. Država smo mi, jaz to tako razumem. Mislim, da je najprej gospod Ferenc, ampak bi jaz zastavil še eno vprašanje. Namreč osebno se mi zdi, da ko bomo odkopali prvo grobišče, prešteli žrtve in jih dostojno pokopali, se bo s tem lahko odprla pot za naprej. Verjetno bomo ob teh ostankih žrtev postali bolj dojemljivi, tudi zato, kar mi letos skušamo še posebej v tej naši civilni družbeni inicijativi Resnica in sočutje položiti na srce slovenskemu narodu. Zato se mi zdi, dr. Ferenc, da je ta zakon potrebno umestiti tudi v nek širši kontekst, v proces sprave na slovenskem. Bi ta zakon vse eno more biti kljub pomislekom, kot slišimo na različnih stranih, lahko naredil korak naprej k temu, da se vsaj pri nekih stvareh najbolj temeljnih, se pravi, da vsaka žrtev zasluži grob, lahko poenotimo. Ja, v okviru celotnega procesa sprave, pa naj razumemo tako ali drugače, je potrebno ogromno korakov in to ne s figo v žepu. Ta zakon, s katerim naj bi poskušali urediti tisto zamolčana, prekrita grobišča, je samo en delček v mozaiku. In pieteta do žrtev, pieteta do svojcev, ki počasi že tudi odhajajo z tega sveta za grenkobo, za žalostjo, z bolečino, ker so upali, da bodo po demokratičnih spremembah doživeli nekaj drugega, da jim bo država vrnila njihove svojce, da ne rečem tudi posmrtne ostanke, da jih bodo lahko pokopali v družinskem grobu. Tudi ti ljudje počasi že zapuščajo ta svet. In kot sem rekel, nas je lahko kot država, kot narod res sram, da je preteklo, da smo 45 let živeli v skrivanju teh grobišč, zdaj pa preteklo že več kot polovico tega obdobja. 25 let. Pa lahko bore malo pokažemo. Veliko več se je pričakovalo po spravni slovesnosti v 90-ih letih, vendar stvari so šle zelo počasi. Velik, bom rekel, neko upanje je bilo zlasti v letih od 2004, 2005 naprej, v tistih treh letih, ampak bom rekel, do odkritja hude jame. Po hudi jami je povsem sistem varovanja, metodologije, ki je bila vzpostavljena, načrtnega, kontinuiranega dela vsako leto, ki si ga je komisija zastavila, popolnoma razpadov, seveda zaradi nasprotovanj politike. Tukaj lahko rečem, ni več evidentiranje, ne more se več evidentirati, ni več tiste informacijske baze, v katero sem upisal 600 lokacij.
hodil od 1. do 6. najprej seveda z gospodom Tinetom Velikonjem, vašim predhodnikom, od 1. do 2. Potem, ko so se lahko začele sondiranja, prekopavanja, ko smo lahko po nekaj 10 grobišč na leto potrdili in prišli do presenetljivih podatkov, recimo, da je bilo grobišče na terenu označeno, pa smo ga vsem preverili, pa nismo našli noter posmrtnih ostankov, vendar so bili najdeni 9-10 metrov stran, tam, kjer se je odlagalo sveče ob priložnostih. Gre zlasti za grobišče iz leta 43, v Mačkovcu in tako naprej. Da ne rečem, da se je lahko v tistih letih tudi izvajalo prve prekope, na podlagi katerih smo dobili nekaj izkušenj. Vsega tega od Hude jame, ki je bila po mojem mnenju za državo prehuda in je povsem zaustavila in razvrednotila tiste procese in tiste dejanja, ki se jih lahko v 3 letih lahko naredilo. In me je seveda, mi je hudo, da se je to zgodilo, ker je ogromno energije bilo vloženo. In kot je rekla gospa Novak, nič nam ne pomaga, če so ta grobišča v evidenci. Sam imam pred očmi grobišča, kjer sem jih sondiral, pa verjemite, danes po 4-5 letih več sam ne bi našel točne lokacije, kjer smo potrdili posmrtne ostanke. Zakaj? Ker smo na komisiji naložili ministrstvu, da more geodetsko odmeriti lokacijo, da ga more urediti, vendar tega nikoli do tega ni prišlo. Postavili določene roke, vendar do tega ni prišlo. Ta zakon, ki je tehnični, seveda določa natančne roke. Vsa grobišča, ki so bila do zdaj evidentirana, se morajo v enem letu vnesti v register. Bom končal, zakaj? Zato, ker šele v registru, če so, imajo pravni akt, da so v lokalnih skupnostih, v planskih aktih zabeležene in označene. Imamo primer v Kamniški Bistrici, ki je potrjeno grobišče na grobišču kmetijske zemljišče prve stopne, kjer se zaradi tega ni ali pa ne bi bilo mogoče postaviti spominskega obeležja ob 70-letnici. Torej, pravni status moramo tem grobiščih dati, da bodo lahko šele izenačena z vsemi ostalimi grobišči, za katera država skrbi. Gospod Sušnik, se vam morda vseeno nekako ne bi zdelo, da glede na to vse, kar smo slišali, se mi zdelo vse tako z dobro voljo pripravljeno, ne? Mislim, saj predlog prihaja na nek način s prave strani, s pravimi željami, da bi vseeno ubrali to pot majhnih korakov, začeli na začetku in potem, ko se bodo stvari enkrat začele odvijati, se bo lahko izpeljalo tudi vse tisto, kar Nova slovenska zaveza, pa ne samo Nova slovenska zaveza, ampak tudi slovenska javnost pričakuje. Če slovenskega naroda ni pretresel kočevski rok, če ga niso pretresle teharje, če ga ni pretresil barbarin rov, kako ga bo pretreslo 600 križev? In ta logika, ki iz tega izhaja in ki jo čutimo v Novi slovenski zavezi kot tipičen odnos vladajoče leve strukture, ki na nas gleda kot drugorazredne državljane in nam dovoljuje neke korake v pravo smer, če ponižno prosimo, pa čeprav velik ne zahtevamo, je tisto, kar nas pravzaprav prizadene še skoraj bolj kot 45 let zamolčanosti. In zato je seveda politika drobnih korakov lahko prava v pravem vzdušju, ampak tega vzdušja ni. In zato bo ta politika drobnih korakov ostala na prvi stopni. In se bomo čez 5 let ponovno pogovarjali o tem, kaj smo naredili. Zdaj, jasno, da smo mi ponudili svojo pomoč tako Novi Sloveniji, kakor tudi ostalim strankam, ki so bile voljne sploh se z nami pogovarjati, od teh je samo ena, ne, še ostalih. In smo povedali, da mi želimo, da bi ta zakon izboljšali.
in bi želeli izboljšati nekatere temeljne stvari, ki jih ta zakon predvideva. Najprej želimo, da se izboljša njegov člen o sestavi komisije, ker tako kot mi beremo ta člen, se nam bo nevarnost dogodila sama po sebi, ker bo leva oblast imenovala levo komisijo in bo tista komisija, ki ima edina zdaj nove pristojnosti na tem področju, postala nekaj, česar ne bomo prepoznali. To je velika nevarnost. Drugo, želimo, da bi avtomatsko ta zakon v izhodišču postavil domnevo, da kakršnokoli tako grobišče je predmet kazenskega pregona. In naj gre to naprej po kazenskem postopku, dokler ne bojo ustrezni preiskovalni organi objektivno ali subjektivno zaključili in se podvrgli nadzoru z to odločitvijo, da ne bodo preganjali storilcev. Naslednjo želimo, da seveda se vsa ta grobišča dokončno ne označi, ampak odkople, da se posmrtni ostanki predajo svojcem, če pa ne, naj gredo pa v eno skupno pokopališče. V en skupen grob, ki bo zgrob slovenskega trpljenja. Naj bo ta postavljen v Ljubljani, naj bo postavljen nekje, odkoder je bilo največ žrtv na tisti strani, ki so prikrite. In to je na Notranjskem oziroma v osrednje slovenski regiji. Tukaj gre pa za osnovno vprašanje, ki ga mi večkrat prejmemo in sem prepričan, da tudi dr. Ferenc in ostali člani komisije, ko se na nas obračajo te svojci, trpeči, ki želijo vedeti, kje je moj sorodnik. Povejte mi, kam naj grem, da se z njem zbližam v neki tihoti. Ko bomo prišli do tega, da bomo imeli eno samo grobnico za vse tiste, ki jih ne bomo mogli identificirati, po teh dilem konec. Takrat se bo vedel, če ga nisem prejel sam, ker ga niso mogli identificirati, je tam. In ta država se je zavezala, da vsako naslednjo žrtev, ki jo bo izkopala, bo prenesla v to grobnico. Teh dvomov je konec. In te dvomi, ki se bodo razblinili, bodo največje odrešenje slovenskega naroda. V tem delu seveda se da tehnično ta zakon prilagoditi, tako da bo ustrezal. Bojim se, da ni politične volje in ni večinske volje, da bi ta zakon lahko tako prilagodili. Ni volje, da bi mi na osnovi zbiranja in obdelovanja podatkov, ki so v 7. členu napisani, dali pod kazenski pregon, okolikor kdo prikriva podatke, ki so pravzaprav temeljni za to, da bomo to stvar uresničili. Jaz sem prepričan, da Zveza borcev in še nekateri ve za lokacije, ki do zdaj sploh še niso evidentirane, niti niso znane. Jaz sem prepričan, da tukaj zraven ve tudi marsikdo, ki je delal v tajnih službah in da marsikakšen akt je tukaj. Ampak ta zakon, tako kot je napisan, postavlja pravzaprav spred v ponižujoč položaj vse tiste, ki na tem področju delajo, ker lahko nekaj zahtevajo, lahko nekaj prosijo, lahko predlagajo, ne morajo pa nikogar za to držati, če tega ne bo dal. In tukaj gre za tisto našo osnovno dilemo, če nismo zreli, zato da mi na tej strani žrtev enkrat zastavimo na veliko, in se potem s kompromisom lahko umaknemo. Pa jaz si ne znam predstavljati, kako bo ta država sprejela kompromis o nekem civilizacijskem vprašanju. Krog civilizacijskih vprašanj kompromisov ni. To je tako in tako je logično. In to je tisto, kar smo danes vsi tukaj povedali. Zato je ta naša zadržanost, ker je 25 let izkušen od uradnika do uradnika, ko v končni fazi ta država, tako kot boste slišali, je povedal tudi dr. Lušič, ja, če vam pa toliko pomen mrliški list, pa pejte pa zaproste zanga. To je ignorantni odnos nekoga, ki je pravzaprav to državo predstavljal v vladnih službah. To je odnos, s katerim se soočajo vse žrtve in sorodniki žrtev, ki želijo nič drugega kot to, da po vseh teh letih demokracije in samostojnosti ugotovimo, ta država ni naslednica totalitarne države. Ampak obnašamo se pa, kot da vsi zakoni in vsi predpisi, ki so uveljevali molk, zamolčanost, pregon, ignorantnost do tega vprašanja še vedno veljajo. Skratka, napredka po 25 letih ni. Če je pot majhnih korakov, sem jaz prvi, ki jo bom hodil. Ampak, na kateri točki bomo pa potem imeli revizijo in ugotovili, kdo je pa potem zakonu kriv, če že po obstoječem ni, da se stvari ne premaknejo naprej. In kakšna bo ta odgovornost? Politična, kazenska, odškodninska? Po tem zakonu ravno tako odgovornosti za dejanja ni. To je pa ključna stvar, ki jo pogrešamo. Hvala lepa, gospod Sušnik.
Kakorkoli bomo že speljali oziroma peljali zakon takšen ali drugačen naprej, nekako bo treba doseči konsens, treba bo stopiti skupaj. Gospa Ljudmila Novak, kakšni bodo naslednji koraki oziroma kakšen bi bil sploh lahko nagovor vsem ostalim, kajti vi ste nekje tudi zapisali, da če bo ta zakon, predlog zakona, razdvajal še naprej, da boste od njega odstopili? Predvsem, kar si jaz želim, je to, da bi končno tudi mi na desni začeli razmišljati novozavezno, ne starozavezno. To pomeni, da ne moremo strajati pri vsem, kar mi hočemo, ampak da znamo iskati majhne korake naprej, skupne rešitve, predvsem pa je v demokraciji tako, da na koncu pač štejejo glasovi. Gospod Sušnik govori tako, kot da imamo mi v parlamentu vsaj 60 glasov ali pa vsaj 46. Vemo, kakšne razmerje v parlamentu, ampak jaz sem prepričana, tega zakona niso levičarji pripravljali. Ta zakon smo pripravljali v Novi Sloveniji z najboljšim namenom, s poznavanjem zgodovine in željo, da bi naredili korak naprej v spravi in reševanju tega problema. Pomagala sta nam dva strokovnjaka, ki vesta, kje so rešitve in kje so problemi. Jaz moram pa sedaj najti politično soglasje, da bomo to sprejeli. Gospod Ferenc je prej povedal, koliko let so sprejemali prejšnji zakon. 5 let. Seveda se ga zdaj oklepajo tako borci kot druge stranke, ker nočejo nič spremeniti. In ko smo sedaj prišli nekako do tega, da pa vendarle je vsaj nekaj pripravljenosti, je pa zelo žalostno, da pa na naši strani ni takšne pripravljenosti. In to, če si bomo mi tako predstavljali, če ne bo tako, kot jaz hočem in mi hočemo, potem pa nič, potem pač na žalost mislim, da ne bomo daleč prišli. Če bomo razmišljali novozavezno, potem se spomnimo, kolikokrat je Kristus nam rekel, kaj morajo drugi narediti in kolikokrat nam je rekel, kaj moramo mi narediti. V stare zavezi pa so klicali maščevanje in Boga rotili, naj se maščuje in tako naprej. Jaz verjamem, da si mi vsi želimo spravo, več miru, več sodelovanja v Sloveniji. Kristjani imamo za to kar nekaj orodij. In če bomo v teh vprašanjih tudi gledali s Kristusovimi očmi, ne z očmi koga drugega, potem verjamem, da lahko napredujemo. In da ta zakon lahko naredi korak naprej. Predvsem je pa ta zakon izpoštovanja do mrtvih, izpoštovanja do vseh tistih, ki želijo, da kosti niso več zagrebene, ampak da jih na nek način dostojno pokopljamo. To je to orodje. Ko bom jaz imela v parlamentu vse 46 glasov, pa vem, da bom lahko napisala še kaj več. Tako pa v tem trenutku pač ne morem. Zdravljena Perko, tudi vam to vprašanje, kakšna se po vašem mnenju zdi ta pot, ki jo bo enkrat treba storiti? Se pravi, priti skupaj, drugače ne bo šlo. Ja, jaz sem pravzaprav že večkrat to omenjala. Ne? Jaz osebno mislim, da so, pa ne samo osebno, tukaj izhajam tudi iz neke svetovne doktrine o dediščini, ne? Kar sem prej omenila. Ravno tako je to naša skupna dediščina, čeprav strahotno žalostna in čeprav bom rekla res nekaj, da bi človek najraje skril. Ne? Ampak bom rekla, ta dediščina pravzaprav nam služi ne za to in to poudarjajo vedno recimo v koncentracijskih taboriščih.
Ne zato, da bi prišli tja in da bi kazali s prstom in govorili, lejte, Hitler je bil zločinc, ta je bil zločinc, on je bil zločinc, ampak pravzaprav, da se soočimo s tem strahovitim trpljenjem žrtev, da se soočimo z grozovitimi stvarmi, ki so bile narejene, ki so bile pravzaprav storjene in da se pravzaprav zamislimo tudi na, predvsem sami nad sabo. To so prostori obžalovanja, prostori, res, kjer se srečaš sam s sabo. In kot kristijan, jaz mislim, da resnično bi morali vsi težiti k spravi in pa k odpuščanju. Se absolutno strinjam z vami, da bi morali biti, da so to zločini, ki ne zastarajo, ampak da bi do tega prišli, je treba napraviti, spet ponavljamo, ne, vse tiste analize, vse tiste postopke, ki so legalni, ki so pravni, ki omogočajo, da dobimo neke rezultate kot neko osnovo. Še če smem samo besedo o temu, meni se je zdelo največje grozodejstvo, ki bi ga naredili, pravzaprav to, nisem proti temu, da se spomenik nekje postavlja, skupni, da, ampak da bi se pustilo, opustilo pravzaprav te prostore spomina, ki so v vse posod posejani po Sloveniji. Ne predstavljam si recimo, da bi po tolikih letih, moja tašča je rekla, Kamenška Bistrica je krvava tekla, ne, da bi pa zdaj, ko smo to odkrili, vse pravzaprav prevzeli in ta prostor pozabili, se najbrž niste tako mislili. Ne. Ampak prav ti prostori, mehni, pogosti, strahotni, tam, kjer doživiš, kjer je zapisano v prostoru, ne, to grozovito trpljenje, ne, je ključ do tega, do naše empatije. Jaz si ne predstavljam tega drugače. Če bomo klicali, poglejte si Izrael na vse zadnje, če bomo klicali res k zob za zob, oko za oko, pa ne mislim, da bi zdaj morali vse krivice požreti, ne, ampak pripeljati do neke točke, kjer se bo to na dostojanstven način in civilizacijsko pravzaprav obravnavalo. Do tam je pa proces. Hvala lepa. Gospod Sušnik, mogoče zdaj vaš pogled, kako lahko pridemo na nek način skupaj in ta mrtvi tek prekinemo, stopimo naprej. Vsekakor nihče ne terja zob za zob in nihče ne terja nikakršnega maščevanja. Če bi to maščevanje bilo komorkoli v mislih, potem sem prepričan, da bi ta narod to v 25 letih že doživel. Pa ni. Ljudje so spravljeni sami s seboj za začetek in zato odklanjajo pozive k temu, da se morajo spraviti, ker spravljeni so. Zelo mirno preživljajo svoja leta v demokraciji, ampak istočasno z zelo grenkim priokusom, da inštitucije pravne države, tukaj pa ne gre zdaj za maščevanje zob za zob, tukaj gre za inštitucije naše države, ki smo jo na plebiscitu izglasovali in z vojno dobili. Ni resni do te točke, da bi uspel zagotoviti vsaj priznanje, kaj pravzaprav je šlo narobe v tej preteklosti in se tega na javni način sramovati. Jaz soglašam s tem, da je to seveda daljši proces. Zato se jaz predstavljam, da za začetek bo nujno potrebno, da ta parlament neke osnovne svoje poglede na to našo 70-letno zgodovino od leta 45 pa do današnjega dne obelodani z neko jasno resolucijo. Zato, da vemo, zakaj ta država stoji. Resolucija, ki bo na deklarativni način povedana. Mi vemo, da se je zgodilo to, to obsojamo. Mi vemo, da so se zgodili medvojni poboji, vemo, da se so zgodili povojni poboji, vemo, da se je zgodila revolucija, vemo, da je ta revolucija prinesla socializem, da je ta socializem prinesel s seboj totalitarno državo in to totalitarno državo in vse njene vrednote na moralni način obsojamo. Razveljavljamo na pravni način vse tisto, kar je pravzaprav pravno pripeljalo do teh krivic, ki so se zgodile. Mi še to danes nimamo. Potem pridemo pa lahko do točke 2 in se zavezujemo,
da bomo v temelju civilizacijskih vrednot, za katere smo se opredelili, poskrbeli, da bo ta država zagotovila identifikacijo vseh posmrtnih ostankov, ki so posledica tega. Da bomo zagotovili, da bo vsak imel pravico do javnega spomina, da bo imel vsak pravico do osebnih listin vezane na mrliško in matične knjige. Da bomo zagotovili, da se vsakemu da pravico do groba. In potem lahko pa seveda nadaljujemo s tem zakonom, da rečemo, zdaj pa, dragi strokovnjaki, pridite skupaj in bomo začeli tehnično rešiti, kako bomo to stvar opredelili. Je volja te države, da to stvar uredimo. Meni se zdi krivično pravzaprav do Nove Slovenije, da je izpostavljena v vlogi predlagatelja za nekaj, za kar pravzaprav toliko in toliko tisoč članski državni aparat sam po sebi bi moral zaznati, da neka stvar ni logična. Ampak mi smo zdaj zdravo pamet nadomestili z neko najmanjšo pravzaprav ali pa med najmanjšimi poslanskimi skupinami, ki bo zdaj z nekim zakonskim predlogom iskala kompromis za to, da bomo dosegli zdravo pamet. Ta del je absurden v tej dilemi. In zato si mi predstavljamo, da bomo prišli skozi javno razpravo do tega, da se v nekih osnovnih zadevah poenotimo. In tukaj sem jaz prepričan, da ta predlog zakona, okolikor bo šel naprej po proceduri, kot je pripravljen, lahko začnemo tehtati. Ali je vladajoča stranka, ki se je opredelila SMC in SDS kot največja opozicijska stranka in Nova Slovenija kot predlagatelj, v očitni edini večinski sestavi, ki je voljna sprejeti neko ureditev na tem področju, pripravljena narediti neke stvari po temeljnih civilizacijskih normah. In da se ugotovi argumente, zakaj določene stvari za neko večino niso sprejemljivi. Mene bi strašno zanimalo, zakaj SMC ne podpira vseh tistih stvari, za katere je pravzaprav Nova Slovenska zaveza jih postavila, pa se zdaj bojimo, da bojo iz kompromisnega predloga izpadle. Jaz vem, da določene stranke, ki jih je Nova Slovenija kontaktirala, same po sebi zavračajo idejo o čemrkoli. V redu. Pustimo jih ob strani, večina je. Vsaj pri tistih, ki so se voljni pogovarjati in ugotovimo, kaj je pa sporno. Ker zame ni, jaz sam ne pripoznavam nerealnih zahtev Nove Slovenske zaveze. Naj nekdo pove in naj reče, te stvari pa mi ne moramo podpreti. In potem bomo lahko šli naprej v nekem konstruktivnem dialogu, zaradi mene za zaprtimi vrati, brez mikrofonov, brez kamer in se bomo usedli v državnem zboru in to vprašanje reševali toliko časa, da bo rešeno. Ker je očitno to vprašanje po 25 letih bistveno večje, kot smo si kdajkoli predstavljali. Toliko, drage poslušalke in dragi poslušalci. V radijskem prenosu okrogle mize pod naslovom Kako vrniti dostojanstvo nepokopanim umrlim. Z nami so bili predstavnica predlagatelja zakona Ljudmila Novak, doktorica Verena Perko, arheologinja in muzeologinja, doktor Mitja Ferenc, zgodovinar in pa predsednik Nove Slovenske zaveze Peter Sušnik. Pot do sprejema zakona bo seveda očitno še dolga.